Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, zelo sem vesel, da lahko tudi uradno potrdim in delim z vami nadvse prijetno novico. KTV Oplotnica bo za novo ekipo še boljša, še vidnejša, predvsem pa lokalno-globalna, v kar se boste lahko prepričali že danes. Prva v nizu predvidenih vsakomesečnih oddaj je obarvana zelo jesensko, praznično in družabno. Nedavno smo na kolendarju lahko z velikim krožcem označili 11. november, dan, ko se klanjamo tisti pijači, ki jo Štajerci še posebej čislamo – vinu. Martinovali smo letos upravičeno dva konca tedna, saj bil praznik v sredo. Obeleževati smo ga začeli nadvse aktivno z že tradicionalnim Martinovim pohodom, ki ga pripravlja turistično društvo Trta. Z grajskega dvorišča proti Gorici pri Oplotnici, do Brezja in Zlakove, kjer so v cerkvi svetega Martina opravili blagoslov vina, pa vse do veselega zaključka v gostišču Zimrajh nas bo popeljala Kaja Sluga. V soboto, 14. 11. je potekal že 15. tradicionalen Martinov pohod, ki ga organizira turistično društvo Trta Oplotnica. Pohoda se vsako leto udeleži večje število ljudi, ki prihajajo v naše kraje iz celotne Slovenije, pa tudi iz tujine. Pot je primerna za vse generacije, saj ni prenaporna in je dober način povezavanja mlajših s starejšimi. Za vse udeležence je lepo poskrbljeno, urejene so postojanke, da lahko kaj prigriznejo in se okrepčajo z mlado žlahno kapljico, kot se za Martinovo spodobi. Nekaj več o Martinovem pohodu nam je povedala predsednica turističnega društva Trta Oplotnica, gospa Milica Sevšek. Najprej me zanima, kako se je vse skupaj sploh začelo oziroma kdo je bil prvi pobudnik tega pohoda. Ja, res dober dan, prav lepo zdrav tudi od moje strani. Minilo je že 17 let, da je to res tradicionalen pohod, ki se že v 17 letih dobro obrestuje. Prvi pohod je najprej organizirala predstavnica kmečkih žena Jožica Sevšek. Da sem pa jaz tudi pod priimkom Sevšek, je naslednje dve leti vodila ona, je rekla, veš, Milica, prevzemi ti ta pohod, ker je tvoj mož predstavnik vaškega odbora, je rekla, pa bo te to naprej pelali, jaz bom pa kmečke žene. Vredi in to smo ne tri leta tak šli, najprej nas je bilo 5, potem 10 in iz tega se je sprevrnilo, da nas je zdaj preko 100. Torej se to nekako prenaša iz roda v rod. Moram povedati, to, koliko nas pač gre v ta hram Zimrajh, ostali so se pač varnali, ki so pač šli samo na pohod ali na sprehod, so pač šli nazaj, tako da gač bi še nas bilo pa tole dosti več, ampak kapaciteta je pač ravno taka. Kako pa poteka v bistvu sama organizacija? Ja, bi rekla, da je organizacija zdaj že ni tak zahtevna, ker smo že vajeni, pa če treba dati hitro ven in lijeko povdarim in tudi bi dala povdarek na vse društva, da naj uporabljajo moja občina.si. Ravno od tu smo mi leto za tak daleč prišli, da imamo največ gostov. Bili so vsako leto, ampak toliko jih je letos še pa nikdar ni bilo. Gostje v bistvu prihajajo iz celotne Slovenije. Ja. Imamo iz Moravče, Gorenska, Ljubljane, Pule, tudi tam imamo goste, ker da so pa ti gosti prišli, bilo pa tako, da sem jaz en avtobus njihovih gostov z eno domačinko vodila tu okrog in so nas našli in rekli, če lahko pride in mi smo jih takoj povabili v toti pohod. Tako da res iz naše sredine in iz našega centra je zelo malo in tu lahko rečemo, da je razvoj turizma.
ker tako se turizem začne. Ne pripravljaš ti za svoje ljudi, tudi za svoje, mi smo vsakega veseli, zelo veseli, ampak največ nam pa pomenijo ti res pravi gostje, ki prihajajo med nas in vidijo, naša tradicija se prenaša iz roda v rod. Tudi najmlajše, imeli smo od 4 leta naprej na pohodi v cerkvi, tako da tudi, še ga jaz nisem opazila, če ne bi bil gospod župnik povedal, da tudi to lepo, da se tako obrstuje ta pohod. Torej, v bistvu pohod primeren za vse generacije, ja. Ni preveč zahteven? Ne, ni preveč zahteven, je postojanke zraven, tako da sploh, ko je lepo vreme, tako je bilo danes, rekla, da je vsakemu žal, ker je ni šel z nami. Imamo tudi srečanje novega tu v Črešnovi, v Zlakovi se upravičujem, ker se nam pridružijo Zrečenčani, tudi z Vojzom pa Sot Mošta, ki potem po opravljenem obredu v cerkvi svetega Martina odbijemo čepe in ga probamo in smo vsi nekaj zadovoljni s tem, kaj pač pripravimo. Seveda brez mladega vina na Martinovo ne gre, ne? Ne, letos res, že sami gostje so ugotovili, da je veliko boljše kot od lani in da je letos res tista prava kapljica in leh rečemo, hvala Bogu za naravo, kje živimo in bodimo srečni, da res leh pripravimo si tako kapljico. Seveda je pa na vinogradnikah, da jih bojo čuvali. Moram pa tudi reči iz te sredine, da se zahvalim čisto vsem, ki nam dajo, ker delamo nabirko za Martinovo. In oplotniški vinogradniki nam to veliko pripomorejo, ker nam vsak časti nekaj litro, da napolnimo soček in da en čas počiva, da je res potem pravo vino. Odlično. Kje pa se začne samo pohod in kje poteka pot? Ja, pohod se začne v Plotnici pri Graščini, tam se zbiramo, potem gremo na Gorico, gor je prva postojanka pri Vodovnikovih, tudi tam je že eno, bi rekla, en pripomoček ali en zalogaj. Potem gremo naprej na Gorico, na Brezje, do Lešnkovih ali Vratuša, kjer imamo pravo Martinovo malico, tako, ker vemo, da tudi čas je Martin potuval s kojem, pa je tudi malico imel po poti, ampak on je imel z nahrbtnika, mi pač jo imamo v najlepšem redi tam na mizici, ki res tudi gre zahvala Vratušam, da nam tako pripravijo. Od Vratuša se pa podamo naprej na Zlako, pri kapeli pa še srečanje z rečami in tako gremo vsi skupaj v cerkvico, ker upravimo potem pravi krstnoš, vina, mošta, da imamo potem vino in tudi mašo so danes odpravili vsi trije župniki, župnik Gorenja, Zreče in Oplotnice in maša je bila pa za našega bivšega gospoda Romana Štusa, ki smo jo pač na tak namen darovali, ker je on bil 15-letni pobudnik, da se mare ta tradicija držati naprej. Torej je v bistvu lepo poskrbljeno, da se udeleženci pohoda ne utrudijo preveč in imajo po poti kaj za prigrizniti in popiti. Ja, tako res lačen, pa že je ne bil nobeden, ker saj tudi po poti smo gledali, vsak je pa če nekaj posamežnega imel za seboj, za tisto dobro kapljico, dobro vzdušje in zadovoljstvo. Tako je tudi treba. Potem pa se v bistvu vse skupaj zaključi tukaj pri Zimrajhu. Ja, da bo pa leto še res malo bolj pestro. Smo si zbrali muzikante, bi rekla, Trto, ki tudi nosijo našo ime, ker smo pred nekaj leti so prišli do nas in so rekli, da bi oni imeli naziv ansambl Trta, če ga leh imajo. Mi smo rekli, ja, da ni problema in tak smo jih letos prvič, da bojo naši sredini nam zaigrali, ker smo ugotovili, da ni sam pohod, pa krst, pa tam kaki kozarček, pa tudi malca v cerkvici, ki jo pripravila, to moram še tudi povedati, turistična kmetija, izreč Ančka, da tudi njim hvala, da nam spogostejo. In tako smo rekli, da mora biti bolj za zaključek še en kratek ples in to je tisto glavno razvedrilo, da se ljudje in pohodniki napolnijo svoje duše in da se še tam malo bolj spoznamo in ta zadnjo dorečemo že leto za naslednjo leto. Torej v bistvu več organizacij nekako združilo svoje moči, da je to podsteklo, tako kot je treba. Ja, res pred 3 letami, zdaj že 3 leta imamo tak skup, da so Zreče se neko tle odločile, da bojo z nami imeli to Martinovanje, kaj smo bili zelo veseli, da so pač poklicali, da bi oni tudi pripeljali mošt
smo rekli, zakaj pa ne več moči skup združenih, lažje ta gre. In tak se že zdaj 3 leta dogovarjamo in brez vsakečnih problemov in smo zelo veseli, da so oni prisluhnali nam, mi pa tudi njim, da smo jih sprejeli, sicer je njihova cerkvica, ker je na njihovem močju, ne? Ampak tradicija je pač naša, ker je že 15 let, ne, pod našo registracijo, 2 leti pa prej, tako smo omenila gospod Jožico, ki je ona imela neki idejo za tale pohod. Tako da bi tudi njej rekla hvala lepa i da je takrat imela tiste misli. Se spomni, ko nas je šlo 6 dota čez Golšo, kak je že takrat bilo fajn, ali pa smo ljudje pač taki, da znamo nekaj se povezovati pa družiti z vsemi okrog nas. Saj takšni dogodki v bistvu povezujejo vse generacije nekako nazaj skupaj. Ja. Predvsem bi podarila za naše mlade člane, ki se nam pridružujejo in da prosimo, da bi še jih več takih bilo, da še naj več pride, da bomo še tudi za njih kaj takega postorili, ker če mlade, mladine ne bo za nami, je vprašaj, da bo še bolj lahko pripravilo. Je pa res, da je težko življenje mladi, ker se študirajo ali pa nemajo službe, da si tudi oni težko ta prvošijo. Ne? Ker vse pa za seboj potegne pa nekaj en finančni strošek pa zalogaj tudi za to, ne. Izkoristili smo tudi priložnost in v tistih ter počutju po pohodu povprašali tudi nekaj udeležencev. Dober dan, gospod Darja, vi prihajate iz Moravč, če se ne motim? Ja, iz Moravč, ja. Kako to, da ste se danes odločili udeležiti pohoda? Zaradi tega, ker je bilo po ustnem izročilu je prišlo do nas, da je to zelo fajn, da so ljudje v redu, da so dobri ljudje, da je glasba, vino in zaradi tega smo se odločili, da gremo, ker je to tudi vse skupaj povezan tudi malo športnom, ker je to pohota, ne? Za zdravo telo. Za zdravo telo, točno to. Torej niste prišli sami, ampak v družbi? Ne, nas je kar 14 v družbi, ja, 14. Ja, kar velika družba. Kako pa ste zadovoljni z potjo oziroma postojankami? Zelo v redu, jaz sem bila presrečena, res zelo v redu, no. Zelo zadovoljna, no. Res. Torej res. Se boste v prihodnje morda še udeležili? Absolutno, po moje, da nas bo še več prišlo. Odlično. Moje, da bo 30 drugič. Pridružil se nam je še gospod Franjo, ki pa prihaja iz Pule, to je kar oddaleč. Kako pa to, da ste se vi odločili udeležiti pohoda? Jednostavno, ovo nam je već druga godina da smo tu i zadovoljni smo sa gostoprimstvom vas mještana tu i lijepo nam je. A prilika nam je bila zato jer poznajemo jednu osobu iz ovog kraja i lijepo nam je ovdje se družiti s vama, popit čašicu vina i tako. Torej boste še prišli? Ja se nadam da ćemo dolaziti često ovdje, svake godine, jer jednostavno nam je lijepo, ne? Še domačin, gospod Srečko, ki prihaja iz Oplotnice, ste se že veliko krat udeležili pohoda? Pravzaprav je to drugič, ali ja, samo kljub temu so pa vtisi strašno dobri, ne? Čudim se, da je organizatorjem pa to, da lahko toliko ljudi spravajo kupiti, pa ja. Iz toliko različnih krajev? Ja, s toliko različnih krajev, še toliko, turizm so ljudje, turizm nismo samo Oplotničani. To je pa malo širše, ne. Kako se je pa vam osebno zdel pohod? Pohod se mi je zdel čudovit, ne, počutje v redu, ljudje v redu, dobra volja. Ni bilo prenaporno? Malo je bilo naporno, ja sem se splačalo. Počasi gre, ne? Ja, počasi, pa sigurno, vse tako navajeni, mi starejši sploh, vse se nekamor ne mudi, ne. Ja, tako, počasi se daleč pride. Z nami je še gospod Emil, ki je lastnik hrama Zimrajh in že v bistvu 15 let spremlja zaključek Martinovega pohoda. Kako vi doživljate to? Zelo smo veseli, da se to tradicionalno dogaja. Posebej smo še veseli, ker je pač sveti Martin tule nedaleč od nas in je to naša gostilna prednost glede tega, da se nam to pri nas dogaja. Torej ste v bistvu precej ponosni verjetno na to, da imate ravno vi to čas, da se vsako leto Martinov pohod zaključi ravno tukaj. Seveda, in vsako leto je boljše. Pa ste se že sami udeležili, kdaj Martinovega pohoda? Enkrat pa res. In vtisi? Zelo odlični. Vse se dogaja, zanimivo je pohod. Vsega je dovolj, zanimivo res. Za vse je poskrbljeno, tako kot je treba. Tako.
tako kot tu na koncu, ko potem vi poskrbite za tisto pikico na i. Ja, pri nas je zaključek, veselje se dogaja, se pleše, poje in igra, hrana, vse je. Tako da ljudje uživajo in se imajo lepo do konca dneva. Tako, tako. Do jutranjih ur. Super, hvala lepa. Tako, Martinov pohod smo pripeljali do konca in s tem tudi Martinovo. Ljudje so zadovoljni in se bodo veselili še naprej, tako da tudi vi naslednje leto lepo vabljeni, da se pridružite našemu tradicionalnemu pohodu, ki tukaj poteka že veliko let. Z vami sem bila Kaja Sluga za kabelsko televizijo Oplotnica. Tradicionalno pa je tudi praznovanje Martinovega, ki ga v sodelovanju pripravlja več oplotniških društev. Pestra prireditev, kjer kralju vinu izberejo njegovo kraljico in uradno blagoslovijo mošt, je tudi letos zbrala veliko navdušencev nad oplotniško zlato kapljico. Ti so lahko v grajski vinoteki različne vzorce tudi pokušali, kako so nad njimi navdušeni in kakšno je stanje kakovosti oplotniških vin, pa boste izvedeli v naslednjih minutah. Vinski Soček je pred oplotniškim gasilskim domom 15. novembra 2015 ob 14. uri naznanjal začetek praznovanja svetega Martina, ki ima že precejšnjo tradicijo. Kako dolgo že obeležujemo Martina pri nas? Mislim, da že kar 19. leto, skoraj že od vsega začetka, kar turistično društvo obstaja. In kako to recimo, da se ravno ob tem prazniku poveže toliko društev, namreč vinogradništvo, društvo kmečkih žena in pa vaše turistično društvo? Oplotnica ima lepo gričevje in posejano za vinsko trto. Naši vinogradniki pa tudi drugi pridno pridelujejo in pridelajo najboljše vino, izobraževali so se, tako da je danes v naših kleteh res izvrstno vino in mislim, da je prav, da to proslavimo skupaj. Danes smo tudi blagoslavljali mladi mošt v seveda novo vino, kakšen je okus njegov? Letošnji mošt je še posebej dober, zelo dober, ker nam je tudi mati narava postregla z izvrstnim vremenom. Pridne roke so pa pridno delale, škropile in vse ostalo, kar je bilo potrebno, tako da je mošt zaenkrat izvrsten. Na vsako leto imamo naše praznovanje nekje na nedeljo, pa me zanima, kaj pravite na idejo, da bi Martinovo postal dela prost dan? Jaz bi bila kar za to, ker mislim, da že Slovenci smo takšni deloholiki, da že preveč delamo in bi bilo prav, da si večkrat vzamemo čas za praznovanje. Vinska trta je pa sploh značilna za Slovence in mislim, da bi lahko v miru praznovali, potem pa z večjim zanosom delali. In res smo proslavili, tako kot se za ta praznik spodobi. Manjkalo ni igranja in petja, plesali pa so mladi, mlajši in tudi najmlajši. Pred blagoslovom mošta so novo pečenemu kralju vino dodelili tudi nežnejšo polovico, ki bo zanj skrbela v dobrem in slabem. Takole z nami je nova letošnja kraljica. Naše mlado vino jo je dobilo čudovito, kot jo lahko vidite, ovenčano s takim krasnim venčkom. Marija Črešnar je z nami. Kaj vam pomeni naziv vinske kraljice? Pomeni mi bistvo neko čast oziroma tudi priložnost, da se bo naše vino čim boljše promoviralo, ker letošnja letina je res nekaj izrednega, ne, kar nam je podarila narava. Čudovito, vidimo, da ga že lepo promovirate, kako ga sprejemajo naši današnji obiskovalci? Obiskovalci so nadušeni in zadovoljni z njim, ne, ker vemo, da res letošnja letina je bila nekaj izrednega. Čudovito. S čim pa menite, da ste si prislužili ta današnji naziv? Sprva sem bila kar malo, pač ne sem se branila, pa pa doma imamo vinograd, tako da sami tudi pridelujemo in vino, tako da smo me verjetno pol po tem takem tudi našli. Kakšne lastnosti pa se vam zdi, da vinska kraljica potrebuje? Verjetno sprva, da pač dobro promovira vino in
bistvu vse, kar pač paše zraven. Kako se pa vi počutite sedaj ob tem nazivu? Vam je dalo dodatno motivacijo? Sigurno mi je dalo dodatno motivacijo in sem počaščena, da sem lahko vinska kraljica. Tudi župnika, gospoda Davorina Vrečo, je zanimalo, kakšno je novo vino. Kakšno so kaj to vino zdaj namešali? Ali bo bolj po okusu vinske kraljice, ali bo pa bolj tako pitno za vsak dan, a ne? Ker preveč sladko pa tudi ne moreš kar tako. Ne vem, veliko ga ne moreš popiti, a ne? Pri maši pijemo sladko, samo ne veliko. Vidno zadovoljni so ga najprej poskusili predsedniki vseh sodelujočih društev skupaj z vinsko kraljico in z direktorjem občinske uprave. O pomenu in razumevanju tega praznika pa smo povprašali tudi obiskovalce. Ja, precej. To nam veliko pomeni, ker je z mošta rata vin, ne? Aha, normalno. Kaj pa vi imate morda vi doma vino, ga pridelujete? Imamo nekaj malenkosti, tako za prijatelje in tudi za sebe. Moramo pa kakšne, pijemo bolj malo, po pameti, ker pravijo, da je to za zdravje dobro, preveč pa ni dobro. Aha, in kako vam je uspela letošnja letina, kaj pravijo prijatelji? Ja, prijatelji pravijo, da takšne letine že dolgo ni bilo kot je letos. In upam, da bomo tudi zdravi pili. To je najbolj važno. Kakšno vino pa na splošno vina raje pijete? Tudi v Plotniško? Ja, ne vem, če bi bil fest pokvarjen, bi rekel tistega, ki ga dobim. Ja, če ga pa kupiš, pol pa kupiš pravo robo. Kako se vam pa zdi tole, ki ga držite trenutno v rokah? Lahko probam prej malo. Lahko, izvolite. Sem že prej, pa je kar vredo. Oplotničani se z vinom in vinsko trto istovetijo in jo gojijo vsaj ljubiteljsko. Kako jim pri tem lahko pomaga občina, kaj počne v namen krepitve te dejavnosti, nam je pojasnil direktor občinske uprave Davor Leskovar. Seveda, mislimo namreč, to se že dogaja. Ne? Sej veste, da se pred parimi leti obnovila graščina, kar pomeni, da so v bistvu pogoji za vinogradništvo, rečemo temu za predstavljanje vinogradništva, kar primerni v Plotnici. Želimo si seveda, da bi še več vinogradnikov se odločalo, da stekleničijo svoja vina, da jih ponudijo. Namreč ob vsaki priložnosti, tako kot danes, večkrat opazimo, da naši vinogradniki zelo dobro delajo in sicer, ampak meni se zdi, da se malo skrivajo. Tako da pač iz občinske uprave bi raje, da bi se malo bolj pokazali. Kako pa jih nameravate spodbujati k temu, da bi se? Najprej tako, da v bistvu želimo si, da bi se več njih odločalo za tako imenovno registracijo dejavnosti, oziroma dejavnost že imajo registrirano, ampak se zelo malo vinogradnik odloča za stekleničenje vina, ne? Ki se potem lahko ponudi na trgovinskih policah ali pa v kakšnih gostiščih ali karkoli takšnega. Tako da v bistvu vidimo tukaj to priložnost, da jim pomagamo ustvariti to okolje oziroma pogoje za to, da bojo se lažje odločali za to, da bodo registrirali oziroma da se bodo odločili za ustekleničevanje vina in da potem to vino tukaj tudi ponudijo. Pa si upate soditi morda o kvaliteti oplotniških vin? Ne upam si soditi preveč, namreč nisem tako strokovno podkovan. Je pa res, da vedno, ko se nekje zberejo vinogradniki pa ponudijo svojo kapljico, je res zelo odlična, tako da mislim, da se nimamo kaj bati, da ne bi bila tudi strani strokovne znanosti ocenjena primerno. Kaj pa vam je všeč, čisto kot osebno? Vino. Plotniško. Seveda. Strokovno pa si o njem upa soditi okuševalka vin, Anja Hohler, ki je ob degustaciji v vinske kleti v Graščini o vinu povedala sledeče. Najprej bi vas seveda lepo pozdravila, tule v vinoteki v Plotnici in tudi v vinorodni deželi Podravje, ne? In majhnem mestu pod Pohorjem z bogato kulturno in naravno dediščino. Vino je človeka spremljalo že davno pred krščanstvom v raznih oblikah verovanja. Saj so se v pitju nanj preselili v posebno stanje opojnosti, ki je bila nekakšna oblika čarovništva. Za nekatere je vino le kisla raztopina etanola v vodi, za druge občasna pijača, za tretje pa simbol Kristusove krvi. Vino je produkt alkoholnega vrenja mošta, svežega grozdja, ki ga da žlahna trta vitis vinifera. Vino je dar narave, zato ga moramo ob njegovem zaživanju začutiti z vsemi čutili. Poslušamo, kako teče v kozarec, opazujemo njegovo barvo in bistrost, vonjamo aromatične snovi, v ustih pa okusimo njegov okus in polnost. Vendar vsako vino je po sebi posebno. In vino je tudi kako človek. Vsako ima svoje rojstvo, otroštvo, mladost,
zrela leta in pa starost. Mi pa smo želeli izvedeti še več, zato smo se pogovarjali tudi o ocenjevanju vin. Kakšen je postopek? V bistvu najprej seveda, ko dobimo kozarec za vinom v roke, ga pogledamo v višini oči in potem kozarec zavrtimo, seveda zato, da se vino obogati z kisikom in se tako sprostijo aromatične snovi. Potem pa ocenjujemo barvo, bistrost, vonj in tudi sortne karakteristike, ki so značilne za posamezno sorto. Kako pa lahko postanemo degustatorji vin pokuševalci? Degustatorji postanemo tako, da najprej opravimo usposabljanje na biotehniški fakulteti, potem pa v bistvu kot opazovalci hodimo na pooblaščene organizacije, ki jih je 5 v Sloveniji in v bistvu damo skozi določeno število degustacij in šele takrat potem postanemo uradni degustator vina. In kako dolgo živi to počnete? Jaz to počnem že slabe 2 leti. Kako se vam pa zdi, recimo zdaj, ko že to nekaj časa počnete, torej je s časom lažje, se vam je okus bolj izostril? Mislim, da je vsaka degustacija je bolje, no. V bistvu imamo pa, tako sem prebrala v eni knjigi, da imamo ženske bolj izrazita čutila kot pa moški, ne. Tako da se mogoče lahko malo pohvalimo. Koliko vin pa recimo naenkrat lahko sploh degustirate, da ne pride do pomanjkanja v okusu recimo? V bistvu več kot 60 zagotovo, ne? Ampak tam nekje do 30 do 40 je optimalno. No. Kako si potem vmes neutralizirate okus? Okusi pa med posameznimi vzorci neutraliziramo z vodo ali pa z belim kruhom. Ne? V bistvu tudi med samo degustacijo ni dobro, ko imamo mogoče včasih krajše odmore, da bi mogoče kadili ali pa mogoče jedli kakšno pikantno hrano ali pa sladkarije. Pač ni dobro, ker si potem uničimo okus. Ne? Kakšno se vam zdi recimo kakovost vina v plotnici? Jaz bi rekla v bistvu, da se pravi, imamo odlično okolje, odlične lege in tudi seveda dobre vinarje, ki imajo zelo veliko prakse, tako da jih v bistvu lahko zelo pohvalim in sem zelo ponosna na njih. Obiskovalci so lahko v vinoteki degustirali številna vina. Kaj so prispevali naši vinogradniki, vinarji? Zato imensko jih ne bomo preveč imenovali, ker jih je kar zadosti. Po sortah pa imamo danes na izbiro Traminec, Sauvignon, rumeni muškat, Zvrst, Laški rizling, Modi, Pinot, Sivi Pinot, Črnino Prihoško in zopet rumeni muškat. Gregor Vodovnik je predsednik vinogradniškega društva že 9 let. Zaenkrat to ni njegova osrednja dejavnost, čeprav pravi sledeče. Ja, dalo bi se živeti od vinogradništva. Samo bi moral imeti zadostne količine vinograda in tudi trg. Jaz sem z svojo partnerko to začel skoraj tržiti in predelovati oziroma ne pridelovati, razširjati vinograde, ki se na račun tega, ker smo opustili ostale kmetijske dejavnosti, tako da še nismo tako peta v ta vinogradniški prostor, da bi lahko živela od tega. Poznam pa ljudi in verjamem, da bi se pa lahko nekdaj tudi od tega živel. Kako pa nasplošno ocenjujete vina, ki jih recimo predelujejo člani društva? Samo pohvalno. Moram povedati, da so naša vina zelo, zelo kakovostna. Se z temi vini ocenjevani lahko primerjamo oziroma smo že tudi imeli najboljše ocene med društvi celotne dežele Podravje. Vedno smo med prvimi 5 zadnjih 7-8 let, oziroma 7 let. Dvakrat smo bili največjo poprečno ceno v vinorodni deželi Podravje. Posegamo tudi kar visoko z posameznimi vini na raznih presekih letnika vinorodne dežele Podravje. Tako da številke in podatki povedo svoje. Sami se nič ne moremo zmisliti, tudi trg plotniških vin je zadovoljiv, se vina dobro prodajajo napram ostalim območjem vinorodne dežele Podravje.
Mislim, da so vina kar vrhunska. Bi morda lahko izpostavila nekaj najbolj kvalitetnih sort, ki jih imamo, ali pa morda tudi naših najboljših vinarjev? Ja, kvalitetnih sort ne moremo izpostavljati. Vse sorte so dobre. Dober je Laški rizling, ki je največ zastopan v naših vinogradih, oziroma vinogradih širše okoli nas, v vinorodni deželi Podravje. Ga je verjetno okrog 70% v vinogradih. Potem pa izstopajo tudi ostale sorte, ki so zdaj modernejše, kot so Chardonnay, Sauvignoni, za zadnji čas je zelo modern rumeni muškat, oziroma muškati na splošno. Rdeče sorte so v porastu, tudi trend rdečih sort se dviguje, tako da so vsa vina, ki so dovoljena za sajenje in potem pridelavo in predelavo, odlična. Kakšno je pa kaj vključevanje mladih recimo v vaše društvo? Ga je zaznati? Ne, tu pa ne zaznam preveč velikega števila oziroma navdušenja nad tem, ker to je le delo, ki morda zaenkrat mlajše ne veseli toliko oziroma ni lahko delo. Tu si vpet po cel dan, tudi včasih po noči, v vinograd in v klet, tako da ni to klasično 8-urno delo za plačilo, ki ga pač dobiš. Tudi narava lahko nagaja, tako da kakšno leto narava ne da tistega, kar bi si želeli oziroma nas celo oklesti. Tako da mladi bojo verjetno se tudi pridružili, ko bojo prišli v zreljša leta in ugotovili, da je to tudi ena ljubezen, da ni samo delo. Kaj pa lahko rečeva o letošnji letini? Ja, letošnja letina je fantastična. Če gledamo napram lanske letine, ker lanska letina je bila vremensko zelo neugodna za dozorevanje grozdja in razvoj vinske trte. Letos za normalna vina je odlična letina, je pa res majhen problem za kakšne predikate, pa ni najbolj primerna, ker je ravno v fazi, ko se grozne jagode stanjšale, se je tudi pojavilo deževje, to je jesensko in je načelo grozdje, kdo je hotel malo pustiti kakšno sorto dleza, kakšne predikate, mu je kar močno načelo grozdje v vinogradu, tako da iz lastnih izkušenj povem, da s predikati bo bolj na slabo to leto. Pa se vam zdi, da je tisto, kar naredi dobrega vinarja? Kakšne lastnosti mora imeti? Kakšna znanja? Ja, dober vinar. Ogromno entuzijazma, veselja do tega dela. Poznamo ljubezen do ljubljene osebe, moraš poznati tudi ljubezen do rastline, pomeni vinske trte. Ne more biti manjša, kot je ljubezen do ljubljene osebe, tudi če ima zelo rad. Potem pa seveda znanje. Vse znanje, kdor ga hoče, ga lahko dobi. Tu so preko društva lahko tudi strokovne institucije, kot je kmetijski zavod, svetovalna služba. Znanje nikoli ni problem, če ga hočeš osvojiti. Kaj pa bi recimo svetovali oplotničanom kot pivcem? Kakšna vina naj izbirajo in kako naj pijejo na koncu koncu? Ja, vina naj izbirajo njim všečna kot oplotniški vinogradnik in predsednik društva oplotniških vinogradnikov. Predlagam, da izbirajo društva oplotniških vinogradnikov, seveda. In pijejo najzmerno, ob hrani, z užitkom, dobro voljo najbolj. Dobro voljo. Najlepša hvala. Nekaj ste o ocenjevanju in degustiranju vin že lahko izvedeli.
Še bolj poglobljeno pa se z njim ukvarja enologinja Lidija Ruška. 30 let je posvetila ormoški kleti, zadnji 20 leti pa se aktivno ukvarja z enološkim svetovanjem. Skupaj z Anjo Hohler se tako selimo v Ormož. Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Nahajamo se v vinorodnem podokolišu Ljutomer Ormož, natančne pri gospe Lidiji Ruška. Gospa Lidija, dobar dan. Se nam lahko, lepo prosim, na kratko predstavite? Ja, na vsak način, dobar dan. Vsem gledalcem želim prijeten dan. Torej, nahajate se v Ormožu, to je center proizvodnje vrhunskih vin v Podravju, torej Podravski vinorodni deželi, v podokolišu Ljutomersko-Ormoške Golice, sta dva centra, in to Ljutomer in Ormož. Seveda imamo okoli 2000 hektarjev rodnih vinogradov, to je največji podokoliš v Sloveniji, z pestrim sortnim sestavom, ker tukaj že iz časov Rimljanov so sami vinogradi. Proizvodnja vrhunskih vin v glavnem je in seveda sortni sestav, pravim, nekoč, zdaj mogoče malo manje, šiponat. Ormož je znan po šiponu, to je edina avtohtona sorta oziroma sorta grozdja, katera je nekje značilna za naše vinorodno območje, za ta podokoliš Ljutomersko-Ormoških goric. Potem pa imamo vse ostale sorte, od ranih sort, ranine rizvanca, muškato tonela. Potem... Če vas lahko zmotim, to so torej najbolj značilne sorte za to vinorodno deželo. V glavnem imamo bele sorte grozdja, ker seveda naša je konfiguracija tal v vinogradu, potem pa klima, mikroklima in seveda zgodovinsko tudi smo nekje predestinirani za vrhunske kvalitete belih vin. In to zraven seveda teh, kot sem že povedala, ranih sort, imamo srednje pozne, to je v velikem številu oziroma veliko, danes je popularen Sauvignon, Chardonnay, beli pino, sivi pino, modri pino že, potem pa traminec, rumeni muškat, nekaj kernerja še imamo in seveda pozne sorte, te so pa zelo značilne za naše področje, ker imamo klimatske pogoje tako ugodne, da dozorijo pozne sorte, kot so šipon, renski rizling in seveda laški rizling. Laški rizling je nekje dominantna sorta bila, danes mogoče manj interesanta, ker ljudje se nekje, kaj zvem, želijo imeti aromatične sorte, ampak mi še vedno stojimo na nekje na strokovnem stališču, da laški rizling da v naših kraj izredno kakovost. Gospa Lidija, odkot pa izvira ime Jeruzalem Ormož? O ja, ime Jeruzalem Ormož interesantno. Vi veste, da je Jeruzalem, seveda, kje se nahaja in seveda tam ni vinogradov. Ampak Jeruzalem Ormož dejansko izvira in ime je dobio po najvišjem vrhu vinskem oziroma vinogradniškem vrhu. Visok je 341 metrov in imenuje se Jeruzalem. Zgodovina pravi oziroma legenda tudi, kako je ta vinski vrh dobio ime, ne? Križari, da so bile križarske vojne, ko so šli v vojno, po enem pričevanju pravijo, da so prišli do Jeruzalema, da je tu bilo dobro vino, dobra hrana, simpatične ženskice, kar to so bili vojščaki, in so rekli, to je za nas Jeruzalem, mi ne gremo dalje in so tukaj ostali. To je po eni legendi. Po drugi pa legendi pravi, da so križari, ko so šli iz vojn križarskih, iz področja Jeruzalema, torej seveda Sinaja oziroma z Male Azije, ne, oni so dejansko pravi prinesli ta kipec Svete Marije, Majke Božje, in so, ta kipec je še danes na vrhu Jeruzalema, v ti mali cerkvici, in pravi, križari so potem rekli, ker so prišli iz Jeruzalema, naj bo ime tega hriba Jeruzalem. Pa Lidija, z področja enologije imate ogromno izkušenj in znanj.
Vi ste tudi bili 30 let glavna enologinja v Ormoški kleti, sedaj pa še 20 let skupaj z hčerko Nadjo, jadrata v poslovnih vodah, kjer imata samostojno podjetje in seveda nudita enološka svetovanja okoliškim vinarjem. Mi lahko lepo prosim poveste, kdaj mož postane vino? Oja, delamo seveda, jaz sem od začetka, drugače sem moje osnovno, pravzaprav, mislim, študij je bio biokemija. Ne? Jaz sem študirala biokemijo v Zagrebu in takrat, ko je Ormoška klet bila v izgradnji, glavni projektant kleti, profesor Veselič Miran, je zahtevo, da je enologinja dejansko biokemik. In imela sem srečo, da sem prišla že predno se je klet odprla, Ormoška klet, to je ena od največjih kleti v Sloveniji, seveda z izredno sodobno tehnologijo in tam sem delala resnično 30 let, samo 30 zaradi tega, ker nekoč smo si lahko kupili študijska leta in seveda nismo trebali delati kot ostale 35. Delala sem kot enologinja, pozneje kot direktorca tudi in z velikim veseljem, ker seveda to je užitek delati takih kleti, koja je bila sodobna, najmodernejša tehnologija, ne samo v Sloveniji, v tem delu Evrope. Mi smo prvi bili, ko smo uvedli hlajeno vrenje, torej te sorte grozdja, kot sem naštela prej, zahtevajo pravzaprav eno posebno fermentacijo oziroma hladno vrenje zaradi tega, da se ohranijo aromatične snovi, da se ohrani karakter vin, oziroma da se vina obogatijo z ne samo barvnimi snovi, ampak aromatičnimi in vino dobi bogatstvo ekstraktnih snovi. In seveda sem delala tam kot enologinja, resnično z enim velikim številom oziroma z veliko kapaciteto kleti, okoli 7 milijonov litrov je bilo. In seveda moram se pomniti količina. Ja, absolutno, to je veste, nekoč bilo, ker vinorodno moče pod okoliš Ljutomersko-Ormoški Gorici ima okoli 2000 hektare vinogradov. In tu sta te dve kleti, Ormoška in Ljutomerska, za to področje. In seveda veliko malih vinogradnikov tudi ima manjše, seveda majhne kleti. Ampak v glavnem je nekje mišljeno, da bi grozdje iz tega področja se koncentriralo in dajalo v Ormoško oziroma Ljutomersko klet, da se ta vinifikacija opravi pod strokovnim vodstvom. To pomeni hitra predelava, to sprejem, mletje, dirigirano vrenje potem, ne, dirigirano vrenje na nižjih temperaturah, maksimum nekje okoli 15 do 18 stopinj, potem pa seveda dozorevanje tudi v lesenih sodih imeli smo pridelavo vin tudi oziroma grozdja za vrhunsko kakovost, to pomeni za pozne trgatve, izbore, jagodne izbore, suhe jagodne izbore, ledena vina. To je vse možnost, kar imamo takšno kvaliteto grozdja vinogradi, takšno obdelavo, da lahko nekje zadostimo vsem tem zahtevam proizvodnje vrhunske kakovosti. V preteklih dneh pa nas je seveda obiskal tudi Sveti Martin. Kako ga vi po vašem mnenju označujete in odkot izvira ime? Ja, torej Sveti Martin je resnično vinski patron. Ne? Mi ga častimo, ko ga dejansko malo kdo v Evropi, niti nekje ne ob Svetega Martina, mogoče največ tu v naših krajih na Hrvaškem, mogoče Avstrija še pozna, ne? Ampak mi imamo to nekje začetka novembra, ne? 11. novembra, vemo, da se slavi ta Sveti Martin, da je to vinski patron, to pomeni, da ga častimo iz določenega razloga. Ne? Normalno vsaka trgate v normalnih letinah, zdaj govorim za tiste letine, ko so nekoč bile mogoče, je grozdje smo potrgali do konca oktobra in seveda z vrenjem okoli Martina bi lahko govorili že o mladem vinu. In smo rekli, da Martin krsti vino oziroma mošt z dnevom Svetega Martina, to je 11. postane vino. In seveda interesantno je, odkod je, to je zgodovina. Pa iz časov še Rimljanov, ne? Rimski vojščaki, ene od teh je tudi bio Martin,
pravi da, i da je bio potem svetnik zaradi njegovih lasnosti, kar on je bio bol za reveže, pravi da je enemu reveže celo podario polovico svojega plašča, ne? Te pa seveda, kaj so ga preganjali, pa se je skril med gosi. To je tudi zveza, kar ob Martinovem seveda ne pijemo in ne častimo samo mlado vino, ampak seveda paše tudi fajn jesti, a to so v glavnem perutnina oziroma goske oziroma račke že zdaj. Tako da je ta Martin že iz zgodovine nekje se obdržal in mi ga častimo. Zakaj ne bi častili? Moramo imeti nekšno povestico, veste, to je vezano na vino. O vinu moraš veliko govoriti oziroma da ga lahko sploh spiješ, da si ga zapomniš, da ga zaužiješ, da potem imaš nekje tudi za tiste, kateri pridejo prvič k nam, da si vejo, kaj je tukaj. In ta Martin bomo gotovo obdržali, s tem, da se je danas mogoče nekoliko spremenilo, ker prej trgamo, zadnja leta so leta v topla, več imamo sončnih dni, več visoke temperature in to temperature povzročajo pravzaprav, da sveti Martin je že v času, ko je novembra, da je že vino velikokrat že ščiščeno, formirano dokaj, ampak moram reči še vedno mlado. In ta mlada vina zdaj imamo tudi v kleteh. Gospa Lidija, najlepša hvala za te izčrpne odgovore. Jaz sem pa zagotovo prepričana, da bo to zelo koristilo vsem našim gledalcem. Lovro, beseda je tvoja. Anja, hvala. Oplotniško društvo, ki je še posebej navdušeno nad vinsko trto in njenimi proizvodi, pa je vinogradniško društvo. Njegovi začetki segajo v leto 1992, danes pa se lahko pohvali s številnim članstvom in najvišjimi priznanji za kakovost. Zadnjih 9 let mu predseduje Gregor Vodovnik, ki mu ta dejavnost predstavlja eno izmed njegovih ljubezni. Kako jo dojema, kakšno je njegovo razumevanje vina in še kaj, pa takoj sedaj. Gledalke in gledalci, lep dober dan. Smo na obisku pri Gregorju Vodovniku, predsedniku lokalnega društva Oplotnica vinogradnikov in vinogradnika, ki ima v lasti 2 hektara vinogradov. Pravi, da so njegova vina posebna in pridelana z ljubeznijo. Nahajamo se v kleti Gregorja Vodovnika, no seveda pa kje druge bi ga lahko našli. Kaj ti le tukaj najde svoj mir? Za pridelavo odličnih vrhunskih vin. Gospod Gregor Vodovnik, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Vi ste predsednik lokalnega društva vinogradnikov Plotnica. Kakšen je namen in cilj tega društva? Ja, namen in cilj društva je, da izpopolnjujemo vinogradnik in vsi ljubitelji vina o kakovosti, da predelamo boljše vino. Vsako leto probamo predelati še boljše, kot smo imeli prejšnje leto. In to je glavni cilj društva vinogradnikov. Kako pa pridelati dobro vino? Dobro vino se začne v vinogradu. Spomladi, z rezjo, manj obložimo trto, boljšo imamo kakovost. Če pa hočemo več pridelka, pa slabšo kakovost, pač pustimo malo daljše šparone, se reče. To ne, več mladic na trto. Kako pa vino obdrži svojo kakovost? Ja, vino drži kakovost. Moramo biti dosledni, higijena, red, čistoča v kleti, posode. Posoda mora biti primerna. Dodajamo tudi kakšne naložka sredstva za stabilnost vin, kot na primer žveplo, ki ga vsi poznajo, ampak to v zelo zmernih količinah, ker zakonsko tudi dovoljeno do 45 mg na liter prostega žvepla, tako da se moramo držati precej pod to mejo. Ne? Zanima v bistvu me, zle, mi dva v kozarcu imava seveda natočeno eno vaše mlado vino, a nam ga lahko lepo prosim malce opišete? Ja, to je popolnoma mlado vino, laški rizling, vino se še vidi, da še je rahlo motno, ni še bilo dobenih posegov na njem, razen kar je fermentiralo, pomeni vrelo v posodi, zdaj je bilo enkrat pretočeno, se naravno čisti in vino je povrelo do
konca pomeni, da je suho, lahko rekel ekstra suho in je primerno za uživanje ob hrani. Torej bi lahko rekli, da je mogoče tudi celo primerno za diabetike? Ja, ker nima popolnoma nič ostanka sladkorja, je vino primerno za vse, ki imajo probleme z temi sladkorji. Drugače pa zelo prijak, kakšen hrani močnejši in tudi kakšen špricaček bo dober z njega, ko bo vino še dozorelo in se očistilo. Na oho nam je pa seveda tudi prišlo, da ste se letos udeležili mednarodnega festivala vin in delikatesnih izdelkov v Mariboru Vindel. Kakšna vina so bila tam predstavljena? Ja, v hotelu Habakuk je kot vsako leto potekal v sredi novembra ta Vindel. Jaz se ga udeležujem vsako leto, nisem samo na prvem, letos je že osmič organizacija bila tega Vindela. In tam so predstavljena vina predvsem iz cele Slovenije, vseh slovenskih vinorodnih območij. Kakšna pa so bila štajerska vina? Ja, štajerska vina so bila odlična. To so vina starejših letnikov različnih. Nekaj je bilo te do letošnjih, ki smo jih poimenovali Pubec, to je neka nova tržna znamka. Vina, ki lahko se točijo do oziroma prodajajo, deklarirajo kot mlada vina, do 30. januarja, pomeni, do konca januarja, to pod tem Pubec imenom. Drugače pa skušali smo večji del stara vina. Štajerska vina so bila kot vedno najboljša. Čeprav smo tudi probali francoska, italijanska, avstrijska vina. Tako dobiš neki širši pogled v širino spektra okusov teh vin, ki so pri nas in tudi malo dlje od nas. In seveda tudi verjetno nove ideje, ki so zelo dobrodošle za vinarja. Ja, brez tega torej, napredka, ni volje do... Vedno moraš poskušati, vsako leto se poskuša nekaj novega. Sedaj so zopet prišli nazaj, te trendi v svetu so že tako skoraj skozi. Suhih, sadnih, mladih vin. Mi se skušamo temu približevati. Gospod Gregor, najlepša hvala za vaš čas. Vino torej poživi telo in duha. Mi pa se zopet vidimo naslednjič. Lep pozdrav do takrat. Tako, da pa danes ne bomo govorili samo o vinu in njegovi pridelavi, dajmo sedaj besedo še glasbi. Klopoteče klopota. Klip-klap, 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 klip-klop. A ptički žvrgolijo, z vinogradom bežijo. In jizno vprašajo, kdo klopota. Klip-klap, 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 klip-klop. Z neba nekdo zašepeta, le vitrice igra. Še klopota. Klip-klap, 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 klip-klop. Se fantje veselijo, deklita jim vidijo. V prsih jim srček močno klopota. Klip-klap, klip-klop, klip-klap, klip-klap, klip-klop. Prijazno lunca se smehlja, do jutra ranega žena bo vratna. Ptički žvrgolijo, pismice pojejo, tudi lepo. Saj že stoletja se tukaj užijo, ko si na vasi fantje zapojo. In čez poletje vse tja do jeseni, ko na deželi spet vse dozori. Ptički veseli so še podobili, urno klopotec naj spet se vrti.
zajec že klopota. Klip, klap, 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 klip, klap. Že ptički žvrgolijo, vinograde hitijo. Nič več se ne krigajo, kdo klopota. Klip, klap, klip, klap, klip, klap, klip, klap, klip, klap. Nekdo z neba jim šepeta, le vitrice igra. Nič več se ne krigajo, kdo klopota. Klip, klap, klip, klop, klip, klap, klip, klap, klip, klop. Nekdo z neba jim šepeta, le vitrice igra. Uspešnih oplotniških vinarjev pa še nismo izčrpali. Eden izmed članov društva, ki se lahko pohvali z najkakovostnejšimi sortami, je Damijan Kvas iz Ugovca. Kako mu uspe uspešno krmariti med veliko družino in službo, ter ob tem pridelovati še odlična vina, pa bomo izvedeli v naslednjih minutah. Kdor trto goji, vesele pesmi poje, iz srca se smeji, v njem hudobije ni. V teh Martinovih dneh smo se ustavili v Ugovcu pri Damjanu Kvasu in ga malce poprašali o njegovem ljubiteljskem hobiju. Gospod Damjan Kvas, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljena. Uspešen poslovnež, po srcu pa zelo velik ljubitelj žlahne vinske kapljice. Kako usklajujete zahtevno službo in vinogradništvo? Bilko tak, da je delovni dan poln, zamišljen je bilo že skozi, tako da smo bilko tako veliko vinograda naredili, ki se ga pač v družinskem sodelovanju da obdelovati. Popoldne pa v vikendih pri večjih zalogajih, to se pravi spomladi ob recimo rezitev ali pa potem tista ta huda zelena dela v največji rasti, pa trgate, to pa potem pride na pomoč sosedje pa prijatelji. Pa zagotovo tudi vaša družina. Ja, družina je vedno pri vinogradu pa pri vseh delih, ki se tega tičejo. Ja. Katere pa so vaše najpogostejše sorte tukaj v vinogradu in kako je obdelavo z njimi? Kako ja, sorte imamo mi dve manj, bi rekel, manjšem številu zastopanje, sta Otonel pa Traminc. Potem so pa močnejše, zastopane so rumeni muškat, Chardonnay, Sauvignon, Kerner pa zeleni silvanec. Pa v enem delu vinograda imamo še vsake sorte, kar smo dobili tu v Sloveniji, po en trst, tih je še 67 sort. Se pravi, komercialno pa torej z osmimi sortami nekako delamo v kleti. S katerimi boleznimi se pa največkrat spopadate v vašem vinogradu? Ja, s tistimi ta hudimi, ta zoprnimi, to sta peronospora pa uidi, zdaj je odvisno od te vremenskih razmer, katera nas obišče. Leto z uidijem ni bilo nekaj, bi rekel, problemov, bilo je pa malenko s peronospora na koncu na vršičkih, ampak tista ni delala škode, tako da bi rekel, nekimi boleznimi letos na koncu, se pravi, na pridelku ni bilo nekega problema. V lanskem letu je bilo tu in tam malo uidija, ponekod sicer več v nekaterih vinogradih, ampak pri nas še tega ni bilo. To so te glavne, ki se je tako vsi vinogradniki bojimo, ne. Potem je pa še trsna rumenica, če bi se pač pojavila v, rekel, močneje. Tu pa zatiramo pač tega prenašalca, tega ameriškega škržata, dvakrat na leto, tako kot so napovedi fitotoftorne službe, pač to počnemo. Drugih, si bi rekel, takih izstopajočih bolezni ni bilo, mogoče pač lani spomladi gosenice, pa take, samo to so take občasne, bi rekel, se pojavijo, pa spet ne, ne, tako da jih že malo pozabimo. Kot vemo, se pri žlahni kapljici vse začne že v samem vinogradu. Kaj je najbolj pomembno po vašem mnenju za sam vinograd? Za vinograd je najbolj pomembna lega. Lega, potem obdelava tla, obremenitve, to so tiste standardne, ampak mislim, da lega vinograda je skoraj na prvem mestu. Ne. Kaj pa bi svetovali vsem vinogradnikom tu okoli? Ja, prvo, da pač vinogradnik mora rad imeti vinograd, trto, delo kot tako, ne sme ga moti delo v vročini, tudi včasih v dežju. Tudi po noči je treba recimo kdaj ječ kropiti in potem seveda biti tudi
na nek način ljubitelj vina, ne, ga poskušati, ga ocenjevati, se mu posvečati, imeti potrpljenje s tem. To vse je v bistvu ni nič tak težkega, ne. Za koga, ki pa recimo temu ni naklonjen, pa potem boljše, da se s tem ne ukvarja, da se najde kaj drugega. Kjer je volja, je tudi pot. Čisti dokaz za to je Damjan Kvas, saj kljub naporni službi vsako leto pridela odlično žlahtno vinsko kapljico. K dobremu vinu, ki bo očitno letos v oplotniških kleteh teklo v potokih, pa se prileže tudi slastna kulinarična specialiteta. Pravo Martinovo pojedino znajo pripraviti tudi članice društva kmečkih žena. Tokrat smo se njihovi podpredsednici Bernardi Volčič-Šerbetar pridružili pri nastajanju Martinove gosi, mlincev in sladkega rdečega zelja. Poglejmo, kakšen je bil rezultat. Če je že ravno Martinovo in je zadnje čase vedno več govora o vinu, moštu in praznovanju, nikako ne smemo pozabiti na Martinovo pojedino, saj brez hrane pač ne gre ob takem prazniku. Vsi vemo, kaj to pojedino sestavlja. In to je, poleg dejstva, da lahko pokušamo mlada vina, eden izmed glavnih razlogov, zakaj komaj čakamo na ta čas. Danes se nahajamo v Graščini in sicer v prostorih kmečkih žena z gospo Bernardo Volčič-Šerbetar, ki mi bo iz prve roke pokazala, kako se pripravi Martinova gos. Skupaj z mlinci in pa rdečim zeljem, brez katerega ne gre. Gospa Bernarda, lepo pozdravljeni. Preden se lotiva dela, naj povem, da ste že marsikaj v bistvu pripravili vnaprej. Torej me najprej zanima, kaj vse v bistvu potrebujemo še poleg glavnih sestavin in kako se v bistvu priprava sama začne. Lep pozdrav tudi vam. Ja, dejansko je kar nekaj že pripravljenega. Zelo pomembno je to, da gosko dan pred peko mariniramo in sicer sem to jaz pripravila. Za marinado sem pa uporabila sledeče sestavine. Sol, poper pa timijan. S temi sestavinami dobro natremo gos in pustimo čez noč v hladilniku. Zdaj je gos pripravljena toliko, da bi jo lahko dali peč. Ampak zelo pomembno je, da jo pred tem še dodatno aromatiziramo. Jaz pač to naredim z kutinami in jabolki. Zato bom to gos zdaj nadevala z lepo opranimi kutinami. Takole celo položimo not, pa jabolko, pa še kutino. Ole. Torej v bistvu sadje poskrbi za še dodatno aromo. Sadje da tisto piko na i. Tako. In zdaj je v bistvu goska že skoraj dokončno pripravljena. Goska je pripravljena za pečenje. Edino, kar moramo še, je, da jo polijemo z vročim oljem. Z vročim oljem jo polijemo zato, da je kožica potem bolj hrustljava, lepše se zapeče. Pa zdaj damo pečico, pečemo pa približno 2 ure. To je v bistvu kar dolgo. Ja, kar dolgo je, saj je gos tudi zelo velika. Goska se peče, mi pa nadaljujemo z rdečim zeljem. In sicer, katere so glavne sestavine, poleg rdečega zelja seveda? Sestavine, ki jih potrebujemo za pripravo rdečega zelja, so čebula, sladkor, rozine, naribana jabolka in seveda zelje. In postopek je pa sledeč na maščobi. Najprej prepražimo sladkor, čist malo. Verjetno ne do kameliziranja, ampak samo malo. Samo toliko, da se vleče nitka, čisto malo. Dodamo sesekljano čebulo. Pustimo samo toliko,
da postekleni. Pa že takoj zelje. Pa takoj narezano, poljubno narezano, oprano rdeče zelje. Pa v bistvu vi to delate čisto po tradicionalnem načinu ali kaj improvizirate zraven? Sestavine so čisto tradicionalne. Postopek je pa čisto moj, ker ima pač vsak, ki pripravlja, ki kuha, eno svojo specifiko. Moja je pač takale, pa pravijo, da je dobro, no. No, jaz se zelo veselim, da me boste naučili kuhati, ker moje sposobnosti so bolj slabe. Tako da mi je tole v veliko pomoč. V glavnem, zelje malo prepražimo. Pa vsako leto pripravljate to za Martinovo? Vsako leto. Čisto vsako. Da se zbere celotna družina in poklepetate. Po navadi je to tako. Zelje tudi malo solimo. Pretiravati soljo ne smemo, ker je to dušeno sladko zelje. Takoj na to dodamo rozine. Rozine so verjetno tudi samo zaradi arome, ali imajo kakav posebno funkcijo? Aromo dajejo. In pa jabolka. In naribana jabolka. Se v bistvu je vse skupaj kar hitro končano. Sama priprava je hitro končana. Potrebuje pa zelje malo dlje časa, približno eno urco, da se duši počasi. Da se vse skupaj lepo prepoji in dobi tisto pravo aromo in okus. Točno tako. Jabolka spustijo vodo, tako da zalivanje ni potrebno. In tako sedaj pustimo ter dušimo do mehkega. Približno eno uro. Ja, točno tako. Takole, goska in zelje so že skoraj gotovi. Ostala nam je še tretja sestavina, to so mlinci. Med tem časom smo si pripravile jušno osnovo. Razdrobile smo mlince in zdaj jih moramo dejansko samo popariti. To storiva samo z jušno osnovo in ničemer drugim. Da, samo to je to. Mlincev ni treba nič posebej kuhati ali karkoli drugega? Ne, nobene druge potrebe ni, kot da se dobro zalijejo z vrelo jušno osnovo. Vmes se premešajo. Tako da v bistvu samo popijajo vso tekočino. Tako je. Ne smemo pa pozabiti, da moramo gosko ves čas pečenja polivati z lastnim sokom. In s tistim sokom bomo na koncu, ko bodo mlinci popili tole tekočino, mlince tudi malo začinile. Pravimo, da jih bomo malo zabelili. Torej, v bistvu je Martinova pojedina skoraj pripravljena. Tako, goska je pečena, zelje je zdušeno, mlinci so pripravljeni. Kaj še sledi? Dejansko samo še dekoracija. Preden pa to storimo, moramo vsekakor najino gosko dobiti s pečice. Sveže pečena, lepo cvrči. Sedaj jo bomo prestavili na pladen. Verjetno z dekoracijo ni potrebno kaj preveč komplicirati, ampak je bolj preprosta. V bistvu je pri dekoraciji tako, da pravijo, da se je najprej z očmi, šele potem z usti in želodcem, ampak mi dve bomo najprej goski dodali sestavine.
ki jih pripadajo. Mince. Tako. In še rdeče zelje. Rdeče sladko zelje. Po moje se je tudi z nosom, ker tole vse tako diši, da bi jaz skrb vse pojedla. Da pa mlinci ne bodo tako pusti, jih bomo čisto malo zabelile z sokom. Tudi gospo bomo malo. Tako. In še malo svežega sadja. Jabolko. Tako, prišli sva do najboljšega dela. Bova poskusili. Vsekakor. Dobar tek. Hvala, enako. Odlična je. Seveda pa k Martinovi pojedini vsekakor paše žlahna kapljica. Ja, priporočamo najbolj suha vina. Mi dve imamo danes tukaj laški rizling. Gospa Bena, hvala lepa za sodelovanje. Bilo mi je veselje. Na zdravje. Mislim, da smo se lahko prepričali, da se znamo Plotničani še vedno poveseliti in se skupnimi močmi ohranjati tradicijo praznikov in dejavnosti, ki nam jo naša ugodna lega nudi. Prihaja pa seveda mesec, ko bo druženje na prvem mestu. Na obisk bodo prišli tisti, ki nas znajo tako lepo obdariti. Miklavž, pa Božiček, pa še Dedek Mraz. Obeta se nam pestro praznično dogajanje, ki ga bo spremljala tudi ekipa KTV Oplotnica. Za vse tiste, ki vam torej ne bo uspelo prisostvovati na vseh dogodkih, pa v začetku januarja nikar ne pozabite spremljati našega kanala, saj vam bomo poročali o vsem. Čisto vsem. Hvala, da ste bili z nami in srečno do prihodnič. Thank you.